Koga se bojite, cenzori? Resnice? Seveda, resnice se v grozi izogibate kot vampirji Glogovega kola ali hodič žegnane vode. Potem se zarotniki čudite, da so teorije zarote bolj verodostojne od uradne resnice. Na potezi je ljudstvo, da začne uvajati ostrejše ukrepe za resnico in svobodo. Naj vas ne bo strah, kljub strahovladi. Tiranija je kot peščeni grad na morski obali, ki ga zruši že prvo plimovanje. Zato premagajte strah, stopite skupaj in se kot človeški val osvobodite ter se posvetite lokalni ekonomiji preživetja, ki zagotavlja opolnomočenje lokalne skupnosti. Nihče v zgodovini ni zmagal proti volji ljudstva. To je en tak uvod, ki ga berem iz knjige mojega današnjega gostja, ki je soavtor skupaj z dr. Patrom Karlom Gržanom. Resnica vas bo osvobodila. Anton Komat, lepo pozdravljeni, dobrodošli. Lep dan. Vsi govorijo o velikem resetu. Naj si bo okoljevarstveniki, ki govorijo o tem, kaj se dogaja v naravi, naj si bo to politiki, ki govorijo o gospodarstvu ali pa o uvedbi novih sistemov. Kdo pravzaprav zdaj taktira vse ta veliki reset? Kdo je zadaj tega? Zadaj tega, te ambicije po velikem resetu, je enostavno reševanje propadlega kapitalizma. Torej, kapitalizma, katerega propad se je začel leta 2008 z veliko finančno krizo. Ta velika finančna kriza nikoli ni bila rešena, ampak to prvo fazo, ki smo tudi recimo v naši državi občutili, tam 5-6 milijard je šlo iz žepov državljanov za reševanje bankirjev in s tem se je vse nehalo. Ampak dejansko kriza se je nadaljevala, bila je prikrita, prekrita z tekočimi dogodki. Nadaljevalo se je z tiskanjem denarja, kar vodi danes v hiperinflacijo. In jasno, tudi na koncu so tiskarne prenehale tiskati denar, ampak je ta denar prišel na neki virtualni nivo, kjer se enostavno knjižijo neke številke, ki nima mene veze, več mene povezaje več z realnim denarjem. Torej, prišli smo neko virtualno ekonomijo in jasno, ker je sistem zabredel toliko globoko, poskuša sam sebe rešiti v breme ljudstva, državljanov sveta. To je to. Mi dva se že dolgo poznava, veliko krat smo se že pogovarjala, ampak tokrat pri vas mogoče čutim en tak vendarle kanček optimizma v tem smislu, kolikor ljudstvo je že zmagalo. Zdaj so samo še kaj, zadnje borbe v tem smislu. Kako gledate na situacijo? Ja, najprej moramo videti, da je ta tok, ta scenarija, ki se jo reseteri doumeli, dorekli sami pri sebi, ki itak je to, smo že prejšnji vdaji ugotovili pred letom dni, da je pač skregano z osnovno fiziko teorije kaosa in tako naprej in kako delujejo sistemi. Torej vidimo, da ta scenarija propada ena za drugo. Lejte, mi smo imeli to COVID histerijo skoraj dobri dve leti. Ta magija strahu je kar delovala. Prvo leto so bili zelo uspešni v sejanju strahov. Ljudje so nasedli, še danes lahko realno ocenujemo, da nekak 20-25% populacije še vedno deluje pod vplivom tega strahu. Ne? Torej, govori se o neki hipnotizirani populaciji, ki bo pač rabila nekaj malo dalj časa, da se iz tega izkoplje ven in začne normalno živeti naprej. Torej, ta strahoviti virus, ki veste, laž je trajala dobri dve leti, del že ne more trajati, kajti ljudje so masovno začeli spregledati, da gre za prevaro.
jasno, zadeva se zdaj nadaljuje z strahovi vojne. Če je prej bolezen, imamo zdaj strah vojne. Vidimo ta agresija Rusije na Ukrajino. Je spet po teoriji, ne bom rekel zarote, ampak da gre to po doktrini šoka, ne, ta vojna je zdaj šok, vojna v Evropi. Ta zloben virus je nadomestil še bolj zloben Rus, ne, ki zdaj bo ogrožal celo Evropo. Dajmo se oborožiti, da se bomo borili proti ruski pošasti in tako naprej. Ampak, lejte, se že na obzorju pojavlja tretja grožnja, ne, to je pa so klimatske spremembe, kar bo sigurno doživeli to klimo histerijo pa v jesenskem času. Torej vidimo, da nenehno producira nekega sovražnika, ki pa skozi te scenarije se pa uresničujejo te posegi reseterjev. Torej, tam pri virusi smo imeli ta poseg terapevtske države. Ne. Ugotovili smo, da so vsi voditelji evropskih držav praktično kot neki vrste gauleiterji, kot neki upravniki nekih lagerjev, ne, ki delujejo sinhrono po ukazih iz nekega centra. V tem primeru smo prepoznali Davos kot center tega reseta. Ne. Vsi so hodili redno na posvete in dobivali so ukaze. Vse je bilo sinhronizirano. Ne. Ampak gledajte, laž se na koncu stekla v to, kar smo zdaj doživeli. Torej, virus je zdaj enkrat konc. Bolezen. Vojna. Sledeča je lakota. Ne. Torej, imamo tri jezdece apokalipse, dodemo še smrt in so te spuščeni, da divjajo predvsem po Evropi. Ne. Zanimivo, da je ta kriza, ne, je direktni napad na Evropo, na center, bi rekel, intelektualni center in umetniški center in kulturni center zahodne civilizacije. Torej, je to strateško izbrano ali je na ključe? Ja, to je izbrano. Jaz mislim, da je sledi neka malo geostrateško razmišljamo, ne, Jalta 2, ne, torej nov jaltski sporazum med Rusijo, Kitajsko in ZDA, ki je popolnoma spustila Evropo ven. Z Evropo se dogajajo zelo čudne stvari, neverjetno čudne stvari. Vsa ta dobesedno svojat, bi s tem rekel, ali pa celo drhav, ki se je napletla v Bruslu, nobeno teh ni izvoljen. Od vseh teh sestankov, ki jih imajo razni te uradi in organi Evropske unije, ne obstojijo nobeni zapisniki. Torej, nihče ne ve, kdo je kje odločil, kdo je kje kriv, nobenih dokazov ne bo, nobenega arhiva ne bo. Torej, vidimo, da je to neka imaginacija, precej čudno. In mislim, da tisto, kar moramo mi postoriti, ne, zelo hitro, da se nazaj obnovi suverenost nacionalnih držav, kajti leto je garancija, da bomo zvozili. Kaj bi to v praksi pomenilo za malega človeka? Ja, lejte, no, kot prvo opolnomočenje lokalne skupnosti. Mi smo letos že imeli volitve, ne, kakor vidimo, rezultati so pač, kakor so. Jaz mislim, da smo prišli bolj z dežja pod kap, kot da smo kjer rešili, kajti tudi novi predsednik se je že prisegel, da je eden njegov ideal je neka Greta, Boga punčka, ki se je zlorabil, in da drugi njegov ideal je pa Harari, ta mal psihotski biolog izraelc po rodu in tako naprej, ki odpira pota te digitalizacije, te transhumanistične družbe in tako naprej, ki globoko verjame v gensko tehnologijo, ki verjame, da je človeka možno genetsko spremeniti v nekega pol robota, pol človeka, da je človek v bistvu žival brez duše, ki se lahko zaheka. Če so to lahko ideali nekega predsednika vlade, potem Bog mu pomagi. Nam pa tudi, če bo to nadaljeval. Bomo videli, kaj se bo dejansko zgodilo, ampak ta igra v smislu ustrahovanja zaradi podnebnih sprememb, koliko je tle realnosti, koliko je tle resnične skrbi, ki jo lahko imamo, ker nekateri pravijo, ma zdaj smo že tukaj daleč, da tudi karkoli bomo naredili, nič več ne pomaga. Lejte, sedaj tukaj ne gre toliko za, v tem primeru jaz ne govorim o nekaj ocenjevanju neke realnosti. Ne? Sedaj tukaj recimo, realnost je, da je vojna, je v Ukrajini, je vojna, ne? Ampak zakaj se ta vojna zlorablja? Dajmo govoriti o zlorabah teh nevarnosti. Ne? A so to fiktivne, koliko so realne, je druga zgodba. Ampak pomembno je, da se zavemo, kako se zlorablja. A ste videli, takoj po volitvah, kako je poskočila cena goriv, bencina, konkretno bencina v Sloveniji. Ne? Naslednja zadeva, ki bo šla, bo eksplozija cen hrane. Ne? To je prikrito za kao, zdaj so pa Rusi za agresijo na Ukrajino povzročili
porast cene energentov in porast cen hrane. Torej, to nam sledi. Ne? Torej, vidimo, da tudi to je motiv, kako se rešiti iz teh prevar, ki se dnevno dogajajo, z opolnomočenjem lokalne skupnosti, torej, ko bomo šli resnično v samo oskrbo, ne? Z vsemi temi problemi tega sveta, torej, če imamo mi nekaj ekonomski problem, globalni, potem moramo postaviti lokalno ekonomijo. Če je treba, bomo tudi postavili lokalne valute, ne, ki bodo omogočili neko suvereno, vse na lokalni ravni. Vse je nekaj takih praks v Sloveniji že bilo, kolikor se spomnim, tudi zelo uspešnih, ljudem je bilo zelo všeč. Upam, da bojo to obljubljali na jesenskih volitvah, da bojo še kaj takega podobnega. Kako pa sami vidite, da bo denar funkcioniral v prihodnje? Zdaj, če bo šla ta zadeva zelo na digitalizacijo, kako boš pa ti plačal eno kilo jabolk svojemu sosedu? Mi moramo, mi nekako da smemo pristati na to. Ne? Namreč digitalni denar, sem prej povedal, zakaj nekako v to smer se rešuje ta kapitalizem, ki je zavožen. Ne? Tudi kapitalizem bi se mogel vrniti na realno osnovo. Torej, sej, to ni zgodba o zlobnem kapitalizmu, to je zgodba o zlobnem, o zlobni deviaciji, o zlobni stran poti, o zavoženem kapitalizmu, kot ga ima ta sedajna oblika. Torej vidimo, da prehod iz realnega denarja v neki virtualni denar je pomen reševanje zavoženega sistema z istimi sredstvi, ki je problem povzročil. Torej, mi rabimo, če citiram Einsteinova misel, ki je zelo uporabna, ne, zavest, ki je ustvarila probleme tega sveta, ni sposobna teh problemov rešiti. Torej, nova zavest bivanja človeka je tista, ki bo temeljila na suverenem narodu, ki bo temeljila na humanizmu, ne na genski tehnologiji, pa na genetski manipulaciji človeka, živali in rastlin, ne. Torej, rabimo humanizem, afirmacijo humanizma in rabimo, recimo, afirmacijo avtonomne, suverene države, nacionalne države, narodov. In tudi jasno, ko ste omenila jesenske volitve, meni se je izjemno pomembno, da izberemo prave župane, kajti lokalna skupnost, temelj neke samouprave, pa neke pravilne demokracije, je vedno lokalna skupnost, in primeru so to slovenske občine. Torej, zelo preprosto, čim bolj se povezujemo s svojimi sosedi, s kmeti, ki so dejansko. To je super za nas, ki živimo na podeželju. Kaj pa tisti, ki živijo v mestu? Tudi mestne skupnosti so vse, konc koncev, je pa mesto bolj občutljivo za to stvar. Ne? Za povezovanje, ki se ne poznajo tako med sabo, ogromno je te migracije. Ne samo, da so te dnevne migracije na delovno mesto in domov, tudi so preselitve ljudi. Ampak gledaj, jaz z veseljem opažam, Da se v Sloveniji zadeva že malo obrača, da se dogaja trend, da se ljudje izseljujejo iz mest. To je ena stvar. Druga stvar, konec koncev, mi pa nimamo velikih mest, ko vse Ljubljana je praktično, cela Slovenija z en predmest je eno minihna, no, kaj ne rečem drugega. Torej vidimo, da imamo še to priložnost, da se ne skoncentriramo v velike aglomeracije, da nehamo se koncentrirati v mestih in da se dispersno poselimo v stiku z zemljo in v stiku z naravo. Tukaj je napisano, nihče v zgodovini ni zmagal proti volji ljudstva. A smo na tej točki, smo dovolj ozaveščeni pravzaprav, da se bomo tukaj postavili zase in za svoje osnovne človekove pravice, ali bomo postili, da nas pofurajo? Pač, ja, pogledajte, že pri COVID-u, se pri teh histerizaciji, recimo s cepljenjem, ker ta grozoviti pritiski so bili zlorabe, so bile kršene vse številne mednarodne deklaracije, kot so OVJ-ska konvencija, kot je Helsinška deklaracija in tako naprej. Smo Slovenci kljub tem pritiskom pa žaljivkam, da smo neki primitivci, ki se napustimo cepeti, ne? Da so severnjaki tisti zgled, ne? Ki imajo 70-80% precepljenosti, Slovenci pa komaj da polovico. Ne? To so bile žaljivke. Ne? Ampak gledajte, s tem je narod dokazal, da razmišlja. Ne? Ker moramo nekaj vedeti, ne? Moram tole zelo ponoviti. Torej, ta cepiva, ki so bila, to se zdaj normalno razkrije, to je genetska tehnika, ki se imenuje CRISPR. Pa se bote pozorni, to je, gre za genetski poseg v človeka, to je genetska modifikacija človeka. In če gledamo zdaj perspektive evropske kmetijske politike, ki nam bojo spet jo usilili preko teh neizvoljenih članov evropskih organov, ne? Ta temelji sicer na obljubah, kao bomo znižali uporabo pesticidov za 30%, delež ekokmetij bo povečan za 25%, ampak na koncu je pa pogoj. Nujna je uvedba moderne CRISPR tehnologije genskega inženiringa na
rastlinah in živalih. A ni to čudno? Torej, to CRISPR tehnologija pa Evropsko sodišče s svojim sklepom novembra 2018 uvrstilo skupaj z gensko tehnologijo med prepovedane dejavnosti. Zdaj nam pa skozi kmetijstvo peljo zadevo na njive, ne? S tem, da smo nas že prej cepili s to tehnologijo kot ljudi, torej smo ljudje, krona stvarstva, ne, bili prvi deležni zloglasne genetske tehnologije. Evo, kaj se dogaja za hrbti ljudi. In ko bodo ljudje to vedeli, ko bodo osveščeni, bo prišlo do množičnega upora in odpora. In ko sem premekal, mi rabimo afirmacijo humanizma nazaj. Človek ni noben android, človek ni nobena žival, kot jo Harari razglaša, ki jo bojo zahekali z nekimi računalniškimi programi, lepo sposob, kam to pine. Ampak, a je mogoče, da v vsemu temu, kar se dogaja, da je kaj dobrega? Recimo, če pogledamo, a ne? Kaj če bomo pa recimo s tem, ko se bojo dogajale recimo povišenje cen hrane in podobno? Tako in tako imamo danes bolezni, zato kaj imamo preveč vsega, pa ogromno hrane zavržemo. Ja. Mogoče bomo tukaj postali mečkeno bolj ozaveščeni, pa bomo spremenili določene navade, ki so nam postale samoumevne, pa so v bistvu nek luksus, ki je povsem nepotreben in povzroča škodo. Je tudi pozitivna plat vsega skupaj? Seveda se je tudi vsa ta COVID histerija, ki je trajala več kot 2 leti, je čudovito spremenila ljudi. Ne? Jaz moram reči, da se nekaj zelo lepih značilnosti ali pa značajskih posebnosti ali pa lastnosti priplavalo na površje. Ljudje so začeli družiti, začeli so sodelovati, začeli so iskati višji smisel bivanja. Kaj pa, če je to naša pot, da moramo skozi bolečino in trpljenje dejansko priti do tega? Očitno moramo, da je ta šok terapija tudi zdravilna. Ne? In verjetno so akterji, ki so se zamislili tako terapijo, so se ušteli. Nihče ni sposoben napovedovati vedenja enega ljudstva, enega naroda. Ne? Če bi to vodilni ali pa voditelji sveta obvladali, potem bi imeli res neskončno moč, ker pa tega ne obvladajo, je pa moč na naši strani. Prav se odločimo, sodelujmo in bomo zmagali. Mnogi pravijo, da ravno zdaj je tisto najbolj kritično obdobje, ko se bo videl, kako se bo stoletje naprej odvijalo v tem smislu. Kako sami vidite čez 10 ali pa čez 20 let? Kje vidite? Kako vidite, da bo svet funkcioniral, kar bi lahko bilo drastično drugače kot zdaj? Je to bolj ta vizija z droni in tehnologijo in QR kodami, ali je to bolj samooskrbne skupnosti, vasi, plemena znova, ki živijo s svojimi pravili? Kako vidite? Morda je pa celo prišlo do tega, da se bo svet razdelil na dve polovici. Ne? Da bo v eni polovici živeli tisti visokotehnološki verniki, ne? Ki so obsedeni recimo, tudi s temi posegi od genske tehnologije do informatike in tako naprej. Se pravi, začeli bojo biti super ljudje? Če je to super, ne vem. Ne. Oni sami lahko povedali, kako se počutijo. Ampak, pa še druga stran bo, ne, ljudi, ki bodo želeli avtonomno, avtohtono človeško življenje nadaljevati naprej, ne, na nekih drugih temeljih, ne, ki sigurno bojo temelji neke požrtnosti, pogotnosti in kopičenja bogatstva in teh... Pa sta sposobni te dve zelo različni skupini ljudi živeti na istem planetu? Brez... Lahko se lahko mesto določene ločnice, zato pa ne. Nihče nas ne more prisiliti, da bomo živeli po zamislih. Ampak po eni strani slišimo od duhovnih modrecov prihaja čas zlate transformacije, kjer dejansko... rušimo zidove, gradimo mostove, zdaj pa slišimo, dve različni, tle bo veliko mostov, da ta ne bo pršil sem in on tja. Pa jaz govorim o svobode, vsak ima pravico, da se odloča za življenje, kakor mu pripada ali pa kakor se ga čuti. Ne? To je zame ena definicija svobode. In ker sva že, se mi zdi v prejšnjem vdaje govorila o tej coni bifurkacije, o coni razcepa, ne? da vedno, ko pride do kaotičnih dogajanj v družbi, vedno se ta scenarij razcepi v dve poti, ne v tri ali pa štiri, samo dve poti sta možni. In jaz v tem primeru vidim samo te dve poti. Ne? Torej, ena pot je afirmacija človeka za veliko začetnico, druga pot je pa za tiste, ki se bodo tako odločili, pa pač ta pot tehnološkega človeka. Z eno besedo za nakonec, katero besedo bi položili na srca ljudem, da jo začutijo? Borite se za resnico na vsakem koraku.
Hvala lepa.